Evo, najna misija iskanja razgledišč v jeseni se nadaljuje. In danes napadava en kucel, za kjerega so nama priporočili že štarta palce. In iskreno. Ne vem, ko bi brez palce počela mi za danes. Sploh nas dol. Gremo. Aj, markacija. Markacija. Kje si? Evo, prosa. Bravo. Pa reka, da ko se malo položi, vam poveva, kam so namenjene. Ampak se kar noče. Tako da počakajte še malo. Evo, cirka ena tretjina poti je za nami. Zdaj lahko že poveva, kam sva danes namenjena. Namenila sva se na Jerebikovec. To je en kucel tukaj nad Mojstrano. Če imamo zelo čudovit razgled točno na to vas. In sicer sva za danes hotla odkljukati tri kljukce. Prva je, da sva vsaj 3 ure zuni. Druga je, da naju na vrh ne zjebe, kar pomeni, da nisva čisto v visoko gorje. In pa tretja, da vsejen doživiva te čudovite jesenske barve. Tako da, če nama uspe priti do vrha, čista zmaga. Maksi, nadaljujemo. Gremo? Od vsega še nekako najbolj fascinirana nad tem, koliko je konstanten klanc. Sam grizeš in zelo je zabavno pogledati na uro, ker zelo hitro pridobivaš višinske metre. Tako da, mislim, da se splača je to dalek kucel. Evo naju, pomahi, še malo klanc. Ampak pravijo, da sam cirka pol urce. Mava to. Takole bom rekla. Res je klanc, če vam povem podatek, da je v slabih 3 km, oziroma 2,8 km, cirka 900 metrov spona, potem verjamte, da je res klanc. Ampak je tak zelo konstanten, po bukovem gozdu, cik-cakaš in kar naenkrat si gor. Ko si pa gor, imaš pa čudovit pogled na karavanke. Potem pa vidiš v bistvu vse tri Triglavske doline, se pravi dolino Vrat, Kot pa Krmo. Tako da zelo, zelo lep razgleden kucel, ampak poskrbite, da ko se na njega odpravite, da bo lepo vreme, ker ta prava nagrada so dejansko tile razgledi. A ne, Čmero? Oba potrjujeva. Tako da ful je fleten, ampak mi da moramo nazaj, ker ko se bo tamle enkrat sonček skril za hribom, bo stisno mraz, je le oktober. Tako da mi da moramo prej prijeti do avta. Maksi, dava pa pa. Dej pa pa. Pa pa. Pa pa, vlog.